Kulturno-turistično društvo Črnelovci je minuli konec tedna pripravilo že 12. tradicionalno prireditev Pozdrav jeseni, ki je potekala od petka do nedelje. Petek je bil namenjen naravi, ob tej priložnosti so pripravili predavanje z gibanjem proti stresu, ki jo je vodila Metka Vlaj, višja fizioterapevtka, kasneje pa je sledila še gledališka predstava skupine Nindrik Indrik iz Porabja. Sobota je bila namenjena tehnični kulturni dediščini in glasbi, nedelja pa najmlajšim. Pozdrav jeseni v Črnelovci poteka že 12 let priredite. Prvi dve leti smo predstavljali samo glasbo, potem smo pa nekako prišli na pobudo, da bi pa tudi našim občanom in tudi ostalim prikazali še tehnično dediščino in prva leta, moram povedati, je bil obisk, prvo leto, leta 2007, zelo, zelo odmeven. Takrat smo tudi mlatili, mlatilnico staro smo imeli, vse so se predstavljale krajevne skupnosti, bivše velike črnelovske krajevne skupnosti, potem smo se razdružili. Potem drugo leto smo, malo manj jih je bilo, vsako leto manj, ampak vseeno smo 10 let zdržali tudi pri tehnični dediščini. Tehnično dediščino predstavljamo navadno v soboto, popoldan, zvečer pa je prireditev Pozdrav glasbi. Sobotni večer je minil v znamenju glasbe. V kulturnem programu so se namreč predstavili mešani pevski zbor Črnelovci, ljudski godci Črnelovci, folklorna skupina društva upokojencev Črenšovci, mešani pevski zbor Pavlove hiše ter tamburaški orkester Ljutomer. Dopoldan pa je bil, kot že omenjeno, posvečen razstavi tehnične kulturne dediščine, ki je bila letos v znamenju kolin. Zanjo je bila zadolžena Cvetka Škaper, članica kulturno-turističnega društva Črnelovci. Namen današnje razstave je, da lahko vsi vidijo, kako potekajo v bistvu koline. Zelo redke so že hiše, ki doma koljajo, kajte vse se dogaja nekje drugje. Vedno manj se je tudi mesa in mesnih izdelkov. Moje osebno mnenje je tako, verjetno je zdravo, ampak v zelo, zelo majhnih količinah. Razstava tehnične dediščine je letos potekala že 10. Ravno zato so se ob tem jubileju odločili, da bodo pripravili praznično razstavo. Najboljša izbira ob tem pa so bile vsekakor koline, ki so nekoč veljale za praznik. Razstavljamo tam prav vse od začetka. Koline danes in nekoč. Nekoč je pravzaprav bilo tako, pri vsaki hiši je v bistvu so velike razlike, ampak še vedno so koline približno tako potekajo kot nekoč. Razen so se nekatere priprave spremenile, malo način, mesoreznica je drugačna kot nekoč. Drugače pa poglejte, koline potekajo tako, zjutraj se zberejo, se vedno mesari, če je to doma, najprej se seveda brusijo nože, pri zajtrku sledi pač kakšno pecivo, žganje, šnops, žal še vedno največkrat, potem, ker se to včasih dogajalo po zimi, takrat tudi čaj z žganjem ali pa tudi brez. Potem so se zbrali, šli ven hlev, pač tistega prašiča žal potegnili ven, koline so pač takšne, komu je to všeč ali pa ne, in ga zaklali, tam so vse te priprave razstavljene, vse, kar so uporabljali nekoč in kaj danes uporabljamo in potem, seveda, ko so ga zaklali, so ga dali v posebno tisto banjico lahko, eni pravijo čovn, eni banjo, eni pravijo korito leseno, ker in ga potem tam oparili z vodo, ki so jo segreli v alfa kotlo ali pa v loncih na štedilniku. Pri nekaterih hišah pa niso delali tako, je bil postopek malo drugačen, saj so kocine sežgali, pravzaprav so rekli, da žgejo in so te kocine se žgali in niso barili. Tako se, da se je od hiše do hiše takrat razlikovalo, pa veliko sem se pogovarjala zdaj z ljudmi, pa še danes se razlikuje. Po končanih kolinah, ki so bile od nekdaj razdaljene v več delov, je sledila še priprava mesa, mesnih izdelkov in ostalih jedi, značilnih za ta običaj. Vrstni red je bil v glavnem ta, najprej smo ponavadi možganest ocvrli, potem kri, nato se je delala jetrca v omaki ali pečena od hiše do hiše, različno, potem pa seveda koline,
ki pač so bujta repa, s čim več kosti, kostmi svežimi, potem prosene ali pocilice, pri vsaki hiši imenujejo drugače, to je z bele prosene kaše, potem dvojne krvavice, ene s krvijo, ene brez, tu se uporablja ajdova kaša, potem so nekateri predeli bolj desno od Mure, pa so uporabljali debela črevesa, debela čreva in pač tam napolnili, nekateri dodajajo tudi rižo in druge začimbe, tako da se te koline nekoliko razlikujejo od Goričkega, pa tam vse proti Mariboru ali drugih koncih Slovenije so razlike. Tridnevno prireditev Črnelavcih pa je poleg glasbe in tehnične dediščine spremljala tudi fotografska razstava, vezana seveda na običaj, ki so ga prikazovali na razstavi, za kar so fotografije zbirali kar nekaj časa. Nismo vedeli, kako bi strnili teh 10 let, kar ni malo, in smo kar izbrali, neke fotografije smo imeli, neke smo težje našli, tu pa tam nam kakša manjka, ker bi mi radi. Nismo pred 10 leti razmišljali o tem, da bomo enkrat pripravljali razstavo za vseh 10 let nazaj. Jubilejna prireditev Pozdrav jeseni se je v Črnelovcih zaključila v nedeljo, ko so posebno pozornost namenili otrokom. Že 8 let namreč za njih pripravljajo posebne aktivnosti in jih tudi na tak način skušajo vključiti v svoje društvo, da bi lahko nekoč nadaljevali njihovo delo.